Živjo, jaz sem Tinkara in v MEPI sem se pridružila kot študentka. Lahko rečem, da mi je MEPI dal največ na področju mentoriranja, kjer sem imela v bistvu osebno srečanje z mojo mentorco. Odkrivala sem, kaj me zanima, na katerih področjih sem močna. Predvsem pa ti želim povedati, da nikoli ni prepozno, da greš v MEPI. Živjo, sem Blaž in pri MEPI-ju sem res spoznal en dobrega folka, s katerim zdaj še naprej oblikujemo program, organiziramo en kup ful dobrih aktivnosti, kot so tabori, odprave v tujino, med drugim smo šli tudi na Mauritius in je res fajn, da lahko dajemo nazaj skupnosti. MEPI je piknik v parku s prijatelji en dan pred izpitom. Hej, hoj, video vam bova pa dali enem par nasvetov na MEPI-ju. Prvič, prosim, daj Nutello iz steklene škatle v plastično. Če imaš rad italijansko hrano, ti sam pet na MEPI, če pa nimaš rad, juš pa v zlubo, spod makarone. Na konci bo že zasoražil. Pa ne pozabiti kompasa. Živjo, jaz sem Hana in MEPI mi je pokazal, da kdaj fajn stopiti tudi iz cone udobja, zato je, ker potem odkriješ, da ti je lahko všeč kaj, kar ti ful ni bilo prej. Mislim, vsej šport mi še vedno ni, ampak kaj zdrav mnogo se je pa našli na drugih področjih.